10 дні. Плюс ще... Зай, закайте тебе, що сесть не можемо заповнити легко, ми попробуємо сіцер. Бил је то прескус турбинскага генератора за черпалку за воду, да био генератор напајао брзо на њега дотока електрична енергије. Следично је настала концентрација струпа, јадрсага струпа ксенон 135. Ем подата гори да управљајците нити приближе нису били сазнањени с тем кашне проблеме сплох мајао с тем реакторијом. Плюс, већина управљајцов кстандила дејанско нису били сплох квалифицирани за дело с таким реактори. То била највећа јадрска такрат на območju oziroma na svetu, štiri reaktori so bili gradili, so še dva in oni tam niso bili usposobljeni za to delo. Seriously. Malo, ker so prej še ful šparali, da bi to zgradili, je bila tista zaščitna stavba tega reaktorja tako slaba, da je itak je še tako prej prišlo do nesreče in tega, da je bila čisto popolno izpostavljena, si njemu belmu nebu. In dejansko ta dan je bil noro lep pomladi dan, tako lep dan, čeprav je bil april, da so bili ljudje zunaj na ulicah, čist malo oblečeni, sončali so se, vsi so bili zunaj zaradi lepega vremena in to je bilo ogromno število ljudi in vsi so bili takrat štok bolj močno izpostavljeni temu sevanju. Zdaj srhljivo je, da so o tej nesreči veliko, veliko več vedeli po celmu svetu, kakor dejansko v Sovjetski zvezi. To, ki jim je skrivala podatke, svojim lastnim ljudem so tam živeli, ker jih je bilo preprosto tako strah za svoje lastne riti in to me je res O tem spregovorila Švedska in prek teh zunanjih virov so tudi dejansko šele v Sovjetski zvezi slišali, da nekaj ni ok, oni so rekli, lej ful enega sevanja, nekaj verjetno šlo nekje na robe, kva se je zgodil. Dejansko je že United Kingdom vedel, da nekaj ni ok in dejansko je še ta sevanje tako globoko tudi v Anglijo, da je en del tam še vedno nezaseljiv. Skratka, največ škode je pa utrpela Belorusija in to je ta huda škoda, ki se je poznala na ljudeh, na otrocih, na rojnih boleznih, na mutacijah, na živalih. Zdaj tako, okrog Černobila kroži jasno zelo velik teorij zarote, ena izmed njih, oziroma dve izmed njih govorita o tem, kdo je krivec, a ne, jaz v to ne bom poglabljala, ker če to zdaj niso gotovili, tudi jaz ne bom, v glavnem, sprašuje se o tem, ali so krivi tisti, ki so zasnovali samo elektrarno plus reaktori, ali so krivi tisti, ki so tam delali, da so napačno reagirali, da so narobe speljali ta postopek, ker so se pač preverjali, kako bo reaktor deloval. Meni zanimiva teorija je pa ta enega učenjaka, ki je 5 let vsaj preučeval Černobil in v bližini Černobila je bila takrat misteriozna, sumljiva radarska stena. Ne vem, kako je pri nas beseda za to, ampak zgledala je takole, oziroma tam je pač bila. To je ta stvar, ki je merila takrat raketne polete. In fora je v tem, da tik pred eksplozijami v Černobilu je ta radarska slika zaznala ekstremno dogajanje, tako močno dogajanje, da se je čutilo po celom svetu, ker so potem vračali podatke, kot ej, pri nas je pač televizija štekala ali pa pri nas telefon ni delal, v glavnem neke hude stvari so se mogle takrat zgoditi in zdaj opcije je več. Ena je, da so bili vesoljci, druga je, ali vesoljci so vedno obleteni, druga je, da je neka raketa takrat naskrivaj poletela. Mogoče ne vemo, zanimiva opcija bi to bila, tretja pa je, da je pač preprosto ta radarska slika ni delovala, je nek fail naredila, ampak to je res tako čuden, zakaj dejansko par sekund pred samo. Se pravi, to, kar naj bi se zgodilo v Černobilju, naj bi samo probali odvrniti pozornost od tega, kar se je dejansko dogajalo na radarski sliki. Potem pač ena ful zanimiva stvar, meni osebno je bila ta najbolj všeč, sem gledala dokumentarce, ampak tako, takrat so obstajali vojaki, military men v glavnem, ki so se imenovali likvidatorji in te likvidatorji, tako imenovani, so bili takrat tisti pravi heroji, tisti, ki so izvrševali vse, kar so jim nad oblasti rekli, ker so rekli, morate narediti to, morate s peskom pogasiti ogen, zaradi tega, ker jedro je takrat gorelo, neusmiljeno, se pravim, 10 dni, kar je brutalno, zato ker so en pred drugim skrivali, kaj se dogaja, pač politika pred svetom, nadrejeni pred politiki, bolano, res politične fore, ampak pa te likvidatori so mogli dirty work delati, ker pomeni, da so mogli recimo s helikopterjem se zapeljati gor direktno na to radioaktivno stranje in so mogli dol pesek metati, ker če bi z vodo pogasili jedro, jedrsko bi šlo vse v tilulilu. Pod reaktorjem samim je bil en ogromen bazen z vodo. Ta voda je bila spodaj kot neko hladilo za reaktor v določenih primerih. Što se je o tem, da se je jedro talilo in ko je v bistvu ta taljena snov kapljala dol, bi ponovno
lahko prišlo, ne da bi lahko, bi definitivno prišlo do nove parne eksplozije, ampak ta parna eksplozija bi bila tako brutalna, tako katastrofalna, da bi sabo vzela celotno to jedro, plus vse ostale reaktorje, torej še tri, če se ne motim, tri. Ta eksplozija bi bila tako brutalno grozna, da ne bi nastradala samo cela Evropa, pač ja, definitivno cela Evropa, ampak v smislu, da bi mogla ostati neposeljena, ker bi bila tako nevarna še več 100 000 let. Ampak zakaj se to ni zgodil? Zaradi treh pogumnih vojakov, ki so jih takrat potegnili. Prostovoljno so se javili in so rekli, mi smo tisti, ki bomo šli v ta bazin z vodo dol, se bomo potopili v to bijalsko radioaktivno vodo in bomo odmašljili ta dotok vode na nek način, da odteče in da ne bo prišlo do eksplozije. In takrat so to naredili. Zdaj pa spet, teorija zarote govori, da so oni še vedno živi in da ta podvig ni bil to grozen, čeprav ne vem, pač ne vemo, v glavnem en kup teorij zarote, ampak v vsakem primeru trije so to šli narediti in to je bilo pač amazing, kakorkoli. Pa še ena stvar, o kateri moram govoriti, ker je to na vse zadnje najbolj nevarna snov, najbolj nevarna stvar na celom svetu. Govorimo elephant's foot, zakaj? Zaradi tega, ker zgleda kot elephant's foot. Čeprav elephant's foot ni toliko nevarna, kot je ta snov nevarna. In zakaj to je? Toliko sem prej razlagala, da se je jedro talilo. Tukaj se je talilo, oni so ga prej gasili z peskom, ker pač z vodo niso smeli. In ko so ga talili, je pa ta zmes kapljala dol in tja, ki kapljala, je nastala ta elephant's foot, ker je v bistvu majhna zadeva na nek način, ampak je toliko bolano radioaktivno, da če bi bil tam 30 sekund, bi ti postalo slabo in bi komaj še stal skupaj zaradi toliko visoke radioaktivnosti. Če bi bil tam 2 do 3 minute, bi ti začele že celice propadati zaradi radioaktivnosti. Če bi bil tam 5 minut ali več, bi bil v nekaj dneh mrtv. Zdaj, če se kdo sprašuje, kaj sploh je radioaktivnost, ne vidiš je, ampak ga samo čutaš na jeziku, ker ima občutek kot neka kovina, kada kdaj, če ste želez mogoče polizali, jaz sem ga, pač sem mladi otrok, tako da vem približno, kakšen okus je to krvi. Pa se pa zanima, kaj se zgodi s človek,